ste že slišali v naši oddaji, kako pripravimo oziroma naredimo recimo lepe venčke za namizo, kako ukrasimo novoletne smrekice. Danes pa bova z oblikovalko notranjega interjera Branko Urbanija malo prikazali, kako se lotiti tudi okraševanja doma. Se pravi mize, mogoče dnevne sobe, kako si lahko praznike pričaramo doma še bolj tople z malo dodatki. Branka, lepo pozdravljeni in dobro jutro. Dobro jutro, Špila. Se veselim vaših nasvetov, malo ste že začeli pripravljati, pa bova šli kar takoj v akcijo. In sicer, kako praznično ukrasimo dom? Zdaj smo najprej seveda pri jedilni mizi, ki jo največkrat radi ukrasimo. Ja. Kaj je v spredju? Seveda, odvisno je, kakšno imamo osnovo, kakšen je naš dom, kakšen stil opreme je. Ampak zdaj v tem času, ko je pomankanje svetlobe, teme, veliko prazniki so tukaj, prazniki že sama beseda pomeni, da nekaj praznimo. In najprej je treba pripraviti osnovo za to, da mi praznujemo. In to je v bistvu najprej, da seveda očistimo dom. In potem pride na vrsto dekoriranje. V teh temnih dneh je pomembno, da je čim več svetlobe, čim več svetlega. In zaradi tega je vse bleščavo. Lahko si dovolimo tudi neke stvari, ki so mogoče malo nesprejemljive za druge letne čase. Lahko malo tudi tega nakiča ali, kako bi rekla, glamuroznega, skratka, čim bolj bleščavo. Ne? To vnaša v naše življenje, v naše dojemanje svetlobo. Ne? In zaradi tega sem tukaj zdaj začela z eno dekoracijo, ki ima v bistvu tak eleganten stil za sodobne interjere, pa tudi za stilne, z kristalčki Swarovski, recimo, prtičke si lahko prvošmo in tudi pogrinke v tem stilu. Seveda lahko potem dodajamo tudi, ko delamo recimo pogrinjek ali praznični, ali pa samo dekoracijo, dodajamo razne bleščave ali zvezdice, balončke. Aha, takrat takole na mizo, ne? Lahko razporedimo, v bistvu lahko razmečamo to, ne? Sploh ni nek potreben, nek urejen način predstavitve. Ker gre bolj za dodatek, ne? Tako. Skratka, čim več leska, blešča, tudi če je osnovna barve, če so take bele les ali karkoli, dodatki naj bojo z leskom. Lahko je na zlato, srebrno, kakorkoli, samo da ima neko glamuroznost. Seveda moderni stili opremljanja recimo včasih tega ne dovoljujejo. In sem tukaj zdaj prinesla seboj prikažem en naravno tkanje blaga. Seveda tudi to lahko vključimo in dodamo z nekim dodatkom, mogoče z organce, nek nadprt, nek prtiček in potem si lahko pomagamo z raznimi, to so v bistvu obeske za nasmrekco in si lahko pomagamo in naredimo recimo čisto enostavno. Ne? Lahko smo malo iznajdljivi, ne? Tako, smo iznajdljivi in tudi recimo posodico za pecivo lahko namestimo balončke in zdaj se dobijo taki lušni lučke na baterije in v bistvu zvečer poleg svečke je to zelo romantično. Zelo je posoda za piškote, vi ste jo napolnili s temi dodatki, z lučkami in tako zvečer lepo žari na mizi. Ne? To je v bistvu minimalen strošek, ampak naredi en tak zanimiv efekt v prostoru. Ne? Preden nadaljujeva, vas samo še vas povabim, dragi gledalci in gledalke, nič 1 475 20 20 ali nič 1 475 20 21 ste naši dve telefonski številki, če imate kakšno vprašanje za našo gostjo, kako se lotiti te prenove, mogoče nimate ideje, za kakšne okraske pa jo lahko zdaj tudi vprašate. Ja, se pravi, lahko določene naravne materijale kombinirava z malo svetlečimi, pa takoj dobimo drugačen efekt. Ja. Ne? Recimo imamo nek stil opreme, pa se mogoče zamislimo nek drugačeno postavitev jedilnice, svečano in v tem primeru so te srajčke zelo dobrodošle. Z pogrinkom, z samim temi srajčkami lahko naredimo čist drugačno vzdušje. In kot vidimo, ta bakreni lesk ima vibracijo rdeče barve. Ne? Rdeča je tista, ki dviga. Že sama barva po sebi daje energijo. Če pa dodatno še z leskom, je pa to še nek večji učinek. Ne? Še bolj svečan, še bolj slavnosten in te srajčke se v bistvu lahko samo nastav
dodamo na stol in imamo že čist novo postavitev. Čist nov vtis, novo vzdušje. Ne? In ja, ker je to vse na vseh stolih in dobimo takoj drug vidik. In potem, seveda kombiniramo s to posodo, to je zdaj pač poleg teh zlatih, srebrnih posod prihaja v modo tudi ta bakar, vedno bolj atraktiven, tudi v posodi, v miznem dizajnu in nasploh v interjeru. Ne? Kaj pa vzorci? So zaželjeni ali je bolj, da so enobarvne zadeve? Zdaj, kar se vzorcev tiče, naj povem še to, mi imamo, v bistvu govori psihologija okolja o tem, kaj vpliva na človeka, na njegovo počutje, na njegovo odzivanje in sicer ta tako imenovano spomin savane, je ta nezavedni del v človeku, ki izhaja iz prazgodovine, kako se je človek odzival na okolje. In se pravi, po zimi, ko ni bilo svetlobe, ogen, potem taborni ogen, varen hrbet in enostavni vzorci. Enostavni geometrijski vzorci so tisti, ki so privlačni. Ne? In za domačnost so primerni vzorci, ki imajo neke, recimo, pikice, karo, tako kot tudi tukaj, krobice. Tako. Tukaj je ena taka. Tukaj imate tudi zdaj dva različna primera, ne? Recimo, tako. Kako ukrasiti mizo. To so recimo pokrinki, satenasti in potem lahko mi z tega delamo recimo dekorje ali karkoli si recimo zamislimo. Ne? Aha, takole. Ne? Namesto prtička pa tako, namesto prtička si naredimo nek drugačen, neobičajen servetek. Ne? Lahko tudi seveda prtičke, ki ima mogoče kakšno vezenino, si tudi lahko na ta način ne, pričaramo neko, nek svečani pogrinjek. Zdaj, mogoče za idejo, tukaj imamo tančice. Ne? Tale recimo je v modri barvi. In kot sem že prej rekla, te lučke so zelo atraktivne, zelo zanimive in mi lahko pod tančico, brez škode, da bi prišlo do požara, naredimo recimo nebo. Ja. Ko delamo recimo jaslice, lahko naredimo na steno, obesimo modro tančico in za to tančico te lučke, ki so na baterije, nobene nevarnosti, nobene škode in se to pričaramo kot nebo ali pa tudi v otroški sobi ali karkoli. En tak kotiček in to je v bistvu eno tako prenese nas v eno tako romantično naravno okolje. Te lučke so zelo zanimive, tudi recimo na mizi lahko delamo postavitev in si lahko tudi pomagamo z lučkami. Ne? Aha, skratka, takole in tak nežen prt, oziroma to tkanino čez in naredi tako. Lahko čisto tudi, drugo vzdušje. Lahko vi uporabite svoj šal. Doma iz garderobne omare vzamete šal, ruto ali karkoli, vsaka ženska ima kaj tazga doma in si da to na mizo kot mizni dekor. Ne? Lahko prikaže, lahko si, kaj svem, zaveže, recimo, en tak vozoček nežen na koncu mize, ne, in spode recimo po širini ali po dolžini lučke. Ne. Pod temle recimo bi tudi lahko lepo lučke. Ja, ne? Tudi tale recimo katerkoli. Izpadle, ne? Skratka, vse, kar je zlato, srebrno, kar se sveti, vse to da pridih. Pričara lahko posebej, ne? Posebno stanja, posebno vzdušje, to so vibracije višjih vrednot. Ne? No, medtem, ko se bova sprehodili še do tretjega prikaza teh vzorcev, vas bom medtem vprašala še za barve. Katere barve priporočate? Zdaj vemo, da tudi pri smrekicah so različne ideje. Eno jo okrasijo z rdečo barvo, drugi srebrno, spet tretji zlato. Kaj pa priporočate za to praznično okrasitev doma, se pravi za mize, mogoče za kavče? Čist poljubno, kar pač kot komu želi, ampak v človeku vse barve, ki so toplega barvnega spektra ne, in seveda tudi tiste, ki so srebrne, zlate, zaleski, pričarajo neko vzdušje. Sam trenutek še tole vzamem. No, tukaj bova videli primer rdeče in srebrne, ne? Tako. Recimo od barv samih je pa ne, kot vemo, rdeča tista, ki je najbolj zaželena. In rdeča je tista, ko nam v teh, ko imamo pomankanje svetlobe in energije, nam da en poseben, tako, en poseben poriv. In tukaj vidimo že en prikaz
mize dekorirane stilnega pohištva, dekorirano mizo z rdečimi dodatki. Če imate recimo neko pohištvo, ki mogoče ne sodi k vašemu pogrinku, si lahko pomagamo s temi prevlekami in jih nataknete na stol. Ne? In si s temi kapami božičkovimi pričarate posebno vzdušje. Ne? Te kape seveda so tudi zelo praktične, ker jih lahko uporabite, potem tudi daste noter darila. Ne? Daste lahko darilce. Lahko imamo za stol ali kasneje za darila. Ne? Tako, uporabite kot darilno embalažico, a ne? In obesite, ne? Ali potem tudi uporabite kot kapco, si daste na glavo, tukaj samo ena sponkica in je kapa. Ne? In je narejeno. Več namenska. Se pravi, rdeča in srebrna gresta lahko zelo lepo skupaj. Tudi zlata. Ne? Tukaj tudi vidiva zlata. Sicer pa primer tudi, kako lahko lepo okrasimo dnevno sobo, se pravi mizico, kavč, kjer seveda smo tudi radi lepo obkroženi z lepimi stvarmi. Ne? Še posebej lepe občutke v nas buja vse, kar je mehko, kar spominja na krzno. Aha. Na krzno, to je mehkoba in toplina. To spet izhaja z tistega podzavestnega našega občutjenja in recimo dekce, pregrinjala, blazine. Skratka, neki taki dodatki so še posebej dobrodošli v teh dneh. Nekako, da si malo več mogoče damo polštrčkov in dekic kot sicer, ne? Kot smo sicer vajeni. Ne? Tudi mizico lahko takole dodatno ukrasimo, vidim, to ste tudi vi pripravili. Ne? Ja, je še pač nedokončana dekoracija, lahko uporabimo kot podstavek, recimo kot osnovo za kot vrtič. Aha, in da potem to čez zložimo. Tako, lahko. In potem lahko zložimo ne, stvari čez in v bistvu delamo neko ne, postavitev. Skratka, kar imate v omari, šali, rute, ostanki zaves, karkoli vam prav pride, vse to lahko uporabite. Zdaj, da prostor funkcionira, mora imeti tri elemente. Ne? Ritem, vzorec in ravnotežje. In če se tega pravila držite na splošno, tudi v garderobi, v ureditvi interjera in na mizi. Ne? Vzorec lahko vzpostavljate, če nimate vzorčaste tkanine, lahko vzpostavljate z... Ne, to ima vzorec, lejte, to je vzorec. To ima ritem. Te tri svečke ustvarjajo ritem in balans. Ne? In, barve, ne? Prava kombinacija, seveda. Ne? Ja, seveda, tudi barna kombinacija je tista, ki... Če se... Na barve nekako, lahko so seveda kontrastne, to so v bistvu zeleno, rdeča. Ne? Seveda je pri barvah tako, kakor je komu všeč, ne? Tukaj okusih ne razpravljamo, vsem je, nekomu je bolj všeč zlato, nekomu pa seveda rdeča ali srebrno. Kot ste videli, je Branka dobro prikazala, vaša domišljija nima meja, pomagajte si tudi z materijali, ki jih imate doma in si lahko lepo praznično okrasite vaš dom, da se boste v tem mesecu še bolj počutili. Pa kar tja malo, do srede januarja lahko potegnete. Branka, hvala lepa. Hvala enako.